Dober večer želim, skoraj 6000 evrov bruto oziroma dobre 3000 neto je plača predsednice republike Nataše Pirc-Musar. A z njo očitno ni zadovoljna, čeprav je imela kot odvetnica predtem skoraj polovico manjšo plačo, a se ni pritoževala. Portal 24ur.com poroča, da v njenem uradu menijo, da bi morali pripadati določeni dodatki, ki jih kot funkcionarka nima. Poudarjajo tudi, da predsednica republike in funkcionarji v njenem uradu svoje delo opravijo prek vseh časovnih zakonskih maksimumov, ki jih za varstvo delavcev določa zakon o delovnih razmerjih. Jaz sem zadovoljna z vsakim dostojnim plačilom za dobro opravljeno delo in želim, da vsakdo, ki svoje delo opravlja kvalitetno in odgovorno, zato dobi tudi primerno in dostojno plačilo. Predstojnik urada predsednice republike Uroš Krek je konec novembra naslovil dopis na ministra za finance Klemna Boštjančiča, ki je takrat opravljal tudi funkcijo ministra za javno upravo, tako 24ur.com. Krek je zapisal, da nekateri funkcionarji, med drugimi predsednica republike in vsi funkcionarji v njenem uradu, niso upravičeni do prav nobenega dodatka, torej niti do dodatkov, do katerih so upravičeni funkcionarji sodne veje oblasti, niti do pavšala, do katerega so upravičeni poslanci, kot tudi ne do dodatka za nezdružljivost funkcije, čeprav ta funkcija velja tudi za njih. In da so v uradu predsednice prepričani, da gre pri pravici do dodatkov kot enega izmed sestavnih delov plače za neupravičeno in neustavno neenak položaj predsednice republike in funkcionarjev v njenem uradu v primerjavi z javnimi uslužbenci, pa tudi s funkcionarji sodne veje oblasti. Neupravičeno je po njihovem mnenju tudi to, da trenutno določena višina plač funkcionarjev nikakor ne odraža plačila za vso njihovo dejansko opravljeno delo. Poglejmo, kaj v predlogu za višjo plačo predsednice in njenih funkcionarjev pravijo poslanci. Dodajmo samo še to, da je ustavno sodišče o dodatkih funkcionarjem že odločalo in ugotovilo, da neskladnosti z ustavo ni. Če bi obveljala oziroma obveljal naš zakon o dohodnini, bi tudi predsednica države imela višjo neto plačo, vemo pa, da je Golobova koalicija ta zakon ukinila. V Svobodi smo mnenja, da ni pravi čas, da bi se pogovarjali o plačah in dodatkih za funkcionarje. Naša prioriteta je vendarle, da sistemsko rešimo plačna nesorazmerja v javnem sektorju. Imam pa za predsednico republike eno slabo novico. Če bo ta vlada nadaljevala s svojimi politikami, bo njena plača samo še nižja in nižja. V Levici nas predvsem skrbijo najnižje plače, plače tistih ljudi, ki tudi z svojim delom ne morejo dostojno preživeti. Pred kakšnim tednom je Pirc-Musar izjavila, da bomo v prihodnosti morali začeti živeti drugače, imeti manj, a bolje. Spomnimo še, da slovenska zakonodaja omogoča zakonskemu partnerju predsednice Republike Slovenije plačano odsotnost od dela v času, ko je prva dama zadržana zaradi protokolarnih obveznosti. Njen mož Aleš Musar, ki je zelo uspešen poslovnež, ima torej pravico do mesečnega nadomestila za kritje stroškov zaradi obveznosti, ki znaša 15% plače predsednice države. Sicer je v predvolilni kampanji Musar večkrat poudaril, da se bo odrekel nadomestilu, ki mu po zakonu pripada. A vendar si ob zmagi svoje žene očitno premislil in sprejel dodatek, ki mu sicer, kot smo dejali, pripada. Danes predsednica še enkrat takole. Morali ga bomo ponotranjiti ne samo pri nas, ampak po vsem svetu. Načelo imeti manj, da se bo živelo bolje, je družbeno vodilo in vrednota, ki bo slej ali prej splošno sprejeta in se o njej ne bomo več spraševali. Predsednica republike je danes na lastno pobudo prvič nagovorila poslanca. Saj ni res, pa je. Predsednica države Nataša Pirc-Musar ni zadovoljna s plačilom za svoje delo. Meni, da ji pripadajo dodatki za delo tako kot javnim uslužbencem, ki niso izvoljeni funkcionarji. Nataši Pirc-Musar kar naenkrat ni dovolj dobrih 3400 evrov neto plače, ki jo dobi kot predsednica države, čeprav si je sama, ko je bila še v zasebnem sektorju, izplačevala plačo 2000 evrov bruto, s katero je takrat očitno lahko preživela. Zdaj kot predsednica države, ko uživa vse privilegije, ki jih ta položaj prinaša, pa ima težave s 3400 evri neto in meni, da ji pripadajo tudi dodatki za delo, ki ga upravljajo preko zakonskih določenih maksimumov. Zakaj je sploh kandidirala za predsednico države, saj vedela, kakšni so dohodki predsednika republike ob tem, ko ogromno Slovencev komaj sestavi svoj družinski proračun iz meseca v mesec. Majo Kos. Danes pred poslanci tako.
Prostora za elitizem, ki bolne, revne, stare in nemočne pušča ob strani, ni in ga ne sme biti. Konec novembra pa v dopisu, naslovljenem na Ministrstvo za javno upravo, drugače. Iz urada predsednice je generalni sekretar Uroš Kek sporočil, da bi Nataši Pirc Musar morali pripadati določeni dodatki, ki jih kot funkcionarka nima, in da predsednica republike in funkcionarji v njenem uradu svoje delo opravijo prek vseh časovnih zakonskih maksimumov in zato ne dobijo dodatnega plačila ali nadomestila. Predsednica spada sicer v drugi najvišji plačni razred s plačo do dobrih 5600 evrov bruto oziroma dobrih 3400 evrov neto. Nesporen fakt še pred volitvami in takrat spet drugače. Plača predsednice republike prav nič zdele ne zanima in ne tangira. Gospod Logar, če je primerna? Višja, ne? Bo? Ne bo. Brez nagrad. Ne bo. Gospod Logar, tudi vi pozabljate na dividende, ki si jih izplačujem kot gospodarstvenica. Morda zato, ker nimate izkušenj v gospodarstvu, ampak vendarle, moja plača je vezana na uspešnost mojega podjetja. Res je, kot uspešna odvetnica si je izplačevala okoli 2000 evrov bruto plače. Del z dividendami svojega podjetja, kar je lahko razumljeno kot izogibanje socialnim prispevkom. Vroča tematika v predvolilnem boju, kot tudi preteklo lastništvo v davčni oazi registriranega podjetja njenega soproga. Ker smo imeli eno podjetje v davčni oazi, še ne pomeni, da je bilo zaradi tega kakršenkoli davek manj plačan v Sloveniji. Nasprotno. V volilni kampanji je razkril slabe 4 milijone evrov premoženja. Kljub takratnim obljubam pa se je na to vseeno odločil za 850 evrov mesečnega nadomestila, ki mu pripada kot prvemu možu predsednice. Po poročanju portala Necenzurirano pa je takoj po zaprisegi Nataše Pirc Musar izpeljal še 3 milijonski posel. Od ruske dače do prestiž nega starodobnika Rolls-Royce-a do predsedniške palače, iz kjer so se danes odzvali, da predsednica republike nikoli ni trdila, da ni zadovoljna s svojo plačo, temveč se zauzema za ustavno skladen in pravičen sistem plač funkcionarjev in vseh javnih uslužbencev, tudi županov. Zdaj, kar se tiče te izjave predsednice, da se bori tudi za naše plače, to je rahlo presenečenje. Mi o tem nismo obveščeni, nihče ni tudi kontaktiral našega krovnega združenja. Že včeraj pa je uradu predsednica odgovoril novi minister Franc Props, da predlogu urada in s tem izplačilu dodatkov ne more slediti. Gospod Merz, ste predsednik Društva slovenskih pisateljev. Kako zdaj gledate na to zahtevo predsednice države? Ja, mi imamo pa zdaj resen problem. Ne? Če smo se lahko pred časom še norčevali, je pa tole resna stvar. Namreč nismo razčistili tega, ali je solastnica ali ni solastnica in kje plačuje davke. Ona je plačana slovenskih davkov in če je plačana iz, če plačuje davke v neki v Aziji in tako naprej, ne, je zdaj ona v kontradikciji sama sabo. To je prvo. Drugo pa, predsednik države je suveren. On ne more zahtevati večje plače. Vse to ni poanta njegovega delovanja. On je podrejen zakonom Republike Slovenije in to točno se ve, kaj to je v tem primeru. Tudi vemo natančno, da ni prekomernega dela za suverena država, se vendar suveren. In on se ne more, oziroma ona se ne more sklicvati na to, da dela več kot dela. Ne, to je pol naslednja stvar je, kot suveren je neposredno uporablja državne, bi rekel, to, kar vsi ostali plačujemo, ima ona v tem suvereni statusu podarjeno. To se pravi vožnje neke, pa kaj se in tiste. Vse česar drugi, kar morajo drugi svojega žepa plačati. Tako da ona je priključena na infrastrukturo in ne more govoriti o tem, da nima dovolj velike plače. Zdaj sicer govori, da ne, ampak... Tako je, ne? Zdaj ona pravi, predsednica zavrača navedbe, da ni zadovoljna s plačilom, s plačo, ne? Ampak da gre za urejanje enakih pravnih položajev funkcionarjev. Ja, mislim, nismo mi, pa te pravni funkcionarji tudi niso suvereni. Ona je suveren, ona je v službi Republike Slovenije neposredno. In ona ne more od Slovenije zahtevati več denarja. Ona mora delati za Slovenijo, ne glede na čas, ne glede na denar. Ona je zato tukaj, da deluje. Ne, da zdaj neki mešetari s temi denarci, sem pa tja, pa bom, pa ne bom. To je problem, ker je bogata. Zato, ker ne
ona ni reprezentativen človek slovenske države. Ona je reprezentativen človek slovenskih tajkunov. In to je popolnoma druga socialna plast, kot pa to, kar smo vsi ostali državljani boljše, slabše plačani, pa tako naprej. Ona je izven tega kroga in Slovenija s tem postaja pravzaprav zelo podobna kakšni južnoameriški diktaturi, kjer so bogati si kupili status predsednika države. Dobesedno kupili so si ga. Ona si ga ni kupila na ta način, tako da ni povedala po pravici, odkot, zakaj imajo to davčno oazo. Ja, če plačujejo davke, tam potem jih ne plačujejo tukaj. Mislim, to je od prej problem. Zdajšnji problem je pa to, da ona nastopa kot suveren in tudi v današnjem ali včerajšnjem nastopu v parlamentu se je izkazalo, da ona pravzaprav govori neke politične floskule, ki jih lahko merno pobereš iz Evropskega parlamenta ali odkodrkoli. Vse ona nima nobenega stališča v resnici. Ona je kot predstavnica Slovenije brez stališča. To so navadne, bi rekel, in tudi ponižujoči odnosi do parlamenta. Parlament in parlamentarci so voljeni in so v drugi funkciji kot ona. Ampak tako govorenje tam pa nekaj, ne vem kaj, proceduralne. Tako da je to zelo žaljivo. Ampak zdaj, kot pravite, ne, mož je bil včasih solastnik podjetja, ki je imel sedež v davčni oazi, ampak tudi on, ne, mož Aleš Pirc-Musar, ki je bogat s posli, tudi on je v bistvu, ne, se odločil, da bo prejemal to nadomestilo 850 evrov, čeprav ga recimo žena od Boruta Pahorja oziroma spremljevalka, izvenzakonska partnerica, ni nikoli zahtevala in na ta način privrčevala veliko Republiki Sloveniji. In zdaj se ljudje sprašujejo, kako gre to skupaj. Ne? Na eni strani bogatstvo, na drugi strani pa potem ta boj za, ne vem, 850 tisoč, za 850 evrov, ne, ki ti po zakonu pripadajo, seveda, ne, ampak s tem, da jih zahtevaš, nekaj sporočaš in zdaj, ne, še ta zahteva predsednice države, ne, da je treba uskladiti njene prejemke z ostalimi funkcionarji. No, jaz nimam nič proti bogatim ljudem, ki uspešno so uspešni menedžerji, tovarnarji ali bankirji ali kaj so jim. To me v resnici ne zanima. In tudi me njen mož ne zanima. Zanima me pa, odkot ta stališča, da mora biti bolj plačana. In da gre za neko, tudi za njen kabinet, pa ne stavkajo, ne, da delajo prekomerno. Mislim, tukaj je delo, ki ni nikoli končano in ki neprestano obstaja. Delo za državo samo, če si suveren, pač ne more biti vrednoteno z nekimi, koliko pa hoče več, a hoče več 200 evrov ali 2000, ali kaj je to? Mislim, tukaj je, in je ta novi minister kaj pravilno rekel, jaz ne morem tukaj nič. To je neumnost. In ona kaže znake, ki so zelo neprijetni za republiko. Človek, ki nima mere v tem denarnem smislu, a veste, je lahko takoj žrtev kakšnih drugih idej. In če se ne ustav zdaj tole, mislim, gospa ne stavka, reče, jaz pa ne bom predsednica. Ne, se usedel en kot pa ne čaka, da je plačo zvišal. Mislim, take bedarije, to so bedarije. Ampak tudi njena zahteva je bedarija. To se suverenu ne pritiče. Zelo preprosto. Jaz moram povedati, da žal sem, mislim, jaz sem kot predsednik društva pisateljev povabljen, na dan samostojnosti in enotnosti. In bi moral iti. Kdo vas je povabil, predsednica? Ja, in doktor Robert Golob. Tudi on je neke vrste, bi rekel, posebno senco meče s svojimi perutmi na Slovenijo. Tudi tam ni vse čisto. Ampak jaz ne morem iti na to, ker ne verjamem, da je ona naša predsednica. Ona je predsednica samo zase. To je eno, pa sem povabljen pa še na podelitev in ne bom šel. Potem sem pa povabljen še na to, da bo podelila državna odlikovanja. Mi je prav žal. Verjamem, da tisti, ki bojo odlikovani, so si zaslužili ta
odlikovanja. Ampak to, da jih pa podeli taka predsednica, ki govori o svojem denarju na tak način in o plačilu in ki ne govori v imenu Republike Slovenije, to je, ona je kontradikcija temu. Ona je nasprotje Republike Slovenije. Ker republika pomeni vlado ljudstva, ne pa nje same kot osebe. In se nosi in hodi in tako naprej, kot prava kraljica. To je nedopustno. Najlepša hvala, da ste bili naš. Prosim. Predsedničin govor v državnem zboru v javnosti odmeva objava dopisa njenega urada Ministrstvu za finance. V njem predlagajo, da bi spremenili člen zakona o sistemu plač v javnem sektorju in funkcionarjem omogočili izplačevanje dodatkov za dvojezičnost, manj ugodne delovne razmere in posebne obremenitve. Kako na predlog odgovarjajo na finančnem ministrstvu in Ministrstvu za javno upravo? Prispevek Helene Ponudič. Dopis, ki ga je urad predsednice republike konec novembra naslovil na Ministrstvo za javno upravo, je danes razburil javnost, češ da predsednica ni zadovoljna s svojo plačo. Odzivi prihajajo tudi z političnega parketa. Smo bili najprej zgroženi, ima skoraj štirikratno minimalno plačo. Če bo ta vlada nadaljevala svojimi politikami, bo njena plača samo še nižja in nižja. Ni pravi čas, da bi se pogovarjali o plačah in dodatkih za funkcionarje. V Levici nas predvsem skrbijo najnižje plače, ki tudi z svojim delom ne morejo dostojno preživeti. Da svojo plačo težko preživi čez mesec, je pred dobrim desetletjem sicer dejal že njen predhodnik. Jaz od svoje plače ne morem preživeti meseca. Nikar ne gre primerjati situaciji, sem predsednica nikdar ni rekla, da je nezadovoljna svojo plačo, so sporočili iz njenega urada. Kot povedo, se je zgolj zauzemala za pravični sistem plač funkcionarjev in vseh javnih uslužbencev, pri čemer imajo po njenem prednost najslabše plačana delovna mesta. Vse do danes niso prejeli odgovora Ministrstva za javno upravo, zato jih čudi, da je dopis našel pot v medije prav na dan predsedničinega nagovora. Z Ministrstva za javno upravo so danes pozno popoldne vendarle govorili, da predlogu za spremembo 23. člena zakona o sistemu plač v javnem sektorju ne morejo ugoditi. Pojasnjujejo še, da izvrševanje mandata oziroma funkcije ni vezano na delovni čas, zato se funkcionarji ne morejo primerjati z ostalimi javnimi uslužbenci in ne morejo biti upravičeni do dodatkov, vezanih denimo na manj ugodni delovni čas. Po zakonu so izjemale sodniki in tožilci, ki so razporojeni v dežurno službo. Pirc Musar sicer sodi v drugi najvišji plačni razred, torej 65. in mesečno prejme bruto plačo v višini skoraj 5700 evrov, njen soprog pa je mesečno po zakonu upravičen do 15% njene plače.